Če le vidimo že fante, ko pridejo igrajo že nekaj časa, brcajo žogo, nogometni klub iz Izola letos praznuje 100 let delovanja. Zdaj smo nogometni klub iz Izola, ko smo videli dve, če ti dame mikrofon, vidi se. Simon je zvedoj, Simon, ti si kaj? Ti si predstavnik kluba in povej najprej, najprej povej za vse tiste mlade nogometašice in nogometaše, ki bi radi prišli v klub, kje je pa zgodilo, kdaj je razgodilo. Torej, vi ste šladi Izola, kdaj imate urni, kdaj lahko pridejo? Ja. To je jasno, da se znam, da se tudi pisa. Kapa ne, črno. Ne,
Bucinu, koji je bio zadnji skiže u Bucinu.